Pozdrav, tu Blaž, govoril pa bom o izvoru sebičnosti. Če pogledamo najprej, kaj to sploh je sebičnost, Sebičnost je v bistvu stanje posameznika, kjer ta gleda samo na svojo osebno korist, na svoje osebne želje, cilje, hotenja, pri tem pa enostavno bolj kot ne ignorira druge in pa ignorira posledice, ki jih s tem povzroča drugim, še posebej negativne posledice. Torej, glede na to, da v današnjem svetu poznamo in vidimo toliko veliko vseh možnih zlorab, je jasno, da se pač ljudje obnašamo sebično. Zato, ker imamo vojne, lakote, revščino, zlorabe, vse možne življenja in to pač vse pride kot posledica sebičnosti nas ljudi. Torej, iz kod pravzaprav sploh izvira sebičnost, kaj je izvor, kaj je vir te naše sebičnosti. Če želimo na to odgovoriti, moramo seveda poznati človekovo psihologijo, kako človek deluje. In če želimo to vedeti, seveda je najbolj enostavno, da začnemo pri sebi, da smo samo iskreni, da opazujemo samega sebe in ugotovimo, iz kod izvira naša sebičnost. Torej, česar se večina ljudi še vedno ne zaveda ali pa zelo slabo zaveda, je to, da si ljudje skozi odraščanje ustvarimo umsko-zavestni sistem, kar v bistvu predstavlja v poenostavljeni razlagi naše misli, ki jih pač, s katerimi razmišljamo v glavi in ki jih vidimo lahko, kadar pač razmišljamo, ki se jih zavedamo, pa tudi iz čustvenih reakcij. No, in dejansko lahko bi rekli, marsikdo bi rekel, da smo ljudje v bistvu sebični že po naravi, da se rodimo sebični. Ampak to v bistvu ne drži. Zato, ker narava človeka ni to, da smo ljudje sebični. Narava človeka je to, da smo ljudje učljivi. Da se nas lahko programira oziroma da se lahko sami sebe sprogramiramo oziroma naučimo navad in postopkov, po katerih se v življenju ravnamo. Torej, človek po naravi ni sebično bitje, ampak je privzgojen v sebičnega človeka. In seveda to se zgodi skozi odraščanje, ker pač se ljudje, vsaj večina ljudi, nikoli ne vpraša samo iskreno, kako se v življenju ravna, kaj razmišlja in kako čustvuje in zakaj. Namreč naš deluje tako, da ko mi razmišljamo, preusmerimo svojo pozornost na naše misli, na svoj umsko-zavestni sistem in pri tem odtavamo v bistvu svoj namišljen svet, v katerem pač lahko zelo hitro si zamislimo, karkoli si želimo in potem v to verjamemo, ne glede na to, ali ima to kakršnokoli zvezo z realnostjo, s fizično realnostjo ali pač ne. In ko ljudje enostavno tako odtavamo v svoj potem upoštevamo samo sebe, samo svoj in se začnemo tem svojim idejam in mislim podrejati. Je pa še ta zadeva, da ljudje skozi razmišljanje, skozi uporabo svojega dejansko tudi ustvarjamo v sebi konflikt, ker ustvarjamo polarnost z razmišljanjem. In takrat, kadar ustvarjamo z razmišljanjem konflikt v sebi in polarnost, takrat nastane v našem telesu energija, ki jo čutimo oziroma dojemamo kot čustva. Čustva so vedno posledica našega razmišljanja, skozi katerega ustvarjamo trenje v telesu, v našem umsko-zavestnem sistemu. In ta čustva so seveda vseh možnih oblik, v osnovi pa ljudje dojemamo čustva predvsem iz dveh vidikov, in sicer jih delimo na pozitivna čustva pa na negativna čustva. Pozitivnim bi lahko rekli čustva, negativnim pa recimo emocije. In recimo pozitivna čustva bi bila sreča, veselje, poželenje, občutek večvrednosti, občutek ljubezni,
Negativna čustva bi pa lahko bila recimo, oziroma so za primer jeza, strah, zamera, zavist in podobno. Torej, ljudje se skozi odraščanje enostavno začnemo obnašati tako, kot vidimo v svoji okolici. In v naši okolici opazujemo ljudi, ki pač razmišljajo in čustvujejo. In ki se nikoli ali pa zelo redko sploh vprašajo, od kje čustva izvirajo, od kje misli izvirajo in zakaj se čustvom sploh podrejamo ljudje in po kakšnih principih živimo ljudje. In zato enostavno večina ljudi kar privzame svoje misli in svoja čustva kot nekaj samoumevnega. In se začne posledično svojim mislim in čustvom podrejati. Zato imamo danes tako zelo čustvene ljudi, ki se zelo težko spremenijo svoje navade, zato ker enostavno ljudje, ko hočemo se spremeniti, svojo navado ali pa svoj način delovanja, začnemo čutiti razna čustva, ki so ponavadi negativna, ki v obliki nekih odporov, strahov in podobno, in potem se tem čustvom podrejamo. Ne zavedamo se pa, da si dejansko ta čustva tudi sami ustvarjamo. In to je ta velik absurd pri ljudeh, ker svoja dejanja opravičujemo z svojimi čustvi, ker se čustvom podrejamo, hkrati pa se ne zavedamo, da v bistvu ta čustva sami ustvarjamo. Torej, če želimo ljudje dejansko ustvariti svet, ki bo najboljši za vse, v katerem bo dostojno življenje vsem zagotovljeno, moramo najprej začeti opazovati samega sebe in dejansko se naučiti priti nazaj k sebi, kar pomeni, da vedno živimo po principu in se zavedamo svojega dihanja. Ker kadarkoli se pustimo, kadarkoli se podrejamo svojim čustvom, svojim čustvenim reakcijam in svojim miselnim vzorcem, takrat ljudje nismo samodirektivni. Se nismo sposobni obnašati po principu, ki je najboljši za vse in ki smo si ga sami zastavili, ampak se enostavno začnemo podrejati tem čustvenim energijam, ki jih občutimo v telesu, in potem se začnemo ravnati sebično. In že v enem prejšnjem videu sem razlagal, zakaj je čustveno delovanje vedno sebično delovanje. Torej, če se vrnemo nazaj k sebičnosti, sebičnost oziroma sebično delovanje posameznika, človeka, vedno izvira iz tega, da se človek podreja svojim miselnim vzorcem in svojim čustvenim reakcijam. In da se človek ne ravna v vsakem trenutku svojega vdiha in izdiha skladno s principom, ki je najboljši za vse. To lahko vsak sam preveri, to svojo podrejenost lastnim čustvom in lastnim miselnim vzorcem. In to seveda ni sprejemljivo, ker s tem smo ljudje sebični, ker s tem ljudje ignoriramo druge, ker se ravnamo zgolj v nekih svojih čustvenih reakcijah, za katere sploh ne vemo točno, od kod prihajajo. In posledično imamo svet, v katerem je polno zlorab življenja, ker pač ljudje enostavno sprejemamo vse te zlorabe, ker smo sami takšni. Zaradi svojih čustev in svojih načinov razmišljanja, ki izhajajo iz teh čustev in so zato sebična. Zato je edini način, kako lahko človek kot posameznik prispeva k temu, da bo sam zgleden, da bo sam stal kot zgled in se ravnal po principu, ki je najboljši za vse, torej da bomo sami zgledno stali kot zgled drugim, kot se pravi korekcija, ki jo želimo videti v svetu. Potem se moramo enostavno začeti opazovati samo iskreno in pisati vsak dan spletni dnevnik, v katerem opazujemo svoje misli in svoja čustva. In ko začnemo to opazovati, lahko potem si dejansko naredimo pregled nad tem, čemu vse se mi podrejamo. Kakšna čustva imamo, kakšnim čustvom se podrejamo, kakšnim mislim se podrejamo in zakaj, kakšne posledice s tem povzročamo. In potem lahko z orodjem samoodpuščanja in samokorekcije to
dokaj enostavno popravimo. Tako da pač vsak dan vztrajno hodimo skozi proces samokorekcije. In to je edini najbolj učinkovit način, kako lahko ljudje se rešimo teh svojih lastnih čustvenih bremen in tudi preteklih bremen, ker ljudje imamo tudi v sebi, zadržujemo te spomine, ki so zelo čustveno nabiti in ti spomini nas enostavno omejujejo. In skozi ravnanje po teh spominih in čustvih smo pač zelo sebični in neučinkoviti. Zato vas vabim, da si tudi pogledate en spletni tečaj, ki se mu reče Deep Light, in bom podal link spodaj v opisu. In v tem tečaju se lahko vsakdo zelo hitro in zastonj izobrazi o tem, kako v osnovi deluje človekov kaj so to čustva, kako uporabljati samoodpuščanje in orodje za samopomoč. In tako enostavno začnemo dejansko sami biti zgledni pri tem, da pomagamo odpraviti vse probleme na svetu. Ker vse probleme, ki jih ljudje imamo in dopuščamo in ustvarjamo v svetu, vse zlorabe življenja, izhajajo točno iz te naše sebičnosti, ki pa izhaja iz naših čustev in našega sebičnega razmišljanja. To je za danes to in se vidimo naslednjič. Hvala lepa.